Spoštovani in dragi gledalci, verni in neverni, ponovno smo pri oddaji Na robu znanega. Danes se bomo spraševali o demonskosti Evrovizije in pri tem imamo zelo informiranega gosta, gospoda Miha Zimšeka, ki ga pa boste med oddajo spoznali in ga bom tudi še predstavil. Gospod Miha, prav lepo pozdravljeni. Enako, dobro dan. Torej, gospod Miha, vi ste zaposleni pri društvu Hospic. Slovenskem društvu. Spremljate umirajoče, pomeni z enim čutečim srcem. Poleg tega pa imate stran prebujanje zavesti si in občasno napišete kako knjigo, ker vas kot hobi recimo ali pa del vašega življenja zanima, kaj se na tem svetu dogaja, hočete imeti en širši pogled na vse. Naletel sem na vaš članek prav o Evroviziji letošnji in zato smo danes tukaj. Torej, gospod Miha, vi ste napisal, se mi zdi, dober članek o tem, o Evroviziji, ki so jo gledali, jaz se nisem. Naknadno sem si malo pogledal, kaj se je dogajalo, malo sem prebral nekatere članke. Vsekakor mi je pa padel v oči, kot verjetno tudi vsem ostalim ljudem, vendar mediji tega niso povedali, ta neki satanistični, demonski izgled, pa tudi na nek način vsebine. Kako je do tega prišlo? Tak bom rekel, da že v zadnjih, bom rekel, nekaj letih že se opazi vse te, bom rekel, satanistične prvine pri nekih večjih dogodkih. Ali to gre za olimpijske igre, vse ti, ki so velike prireditve, kamor je usmerjena, bom rekel, ta pozornost ljudi. Seveda je ta ritual, bom rekel, zelo zakrit v neke simbolične pomene. Torej, kar ste uporabil besede ritual, ne samo neki prikaz, neki dogodek. Ne, vsaka navidez, bom rekel, predstava, nedolžna predstava, gre lahko vsebuje obred. Tako, ta predstava, ki ga ljudje gledajo na tem nivoju, pa vsebuje en zelo, bom rekel, specifični obred z nekimi specifičnimi, bom rekel, aktivnostmi, ki imajo neko zaporedje in sosledje, da pripeljajo do nekega konca. In te so običajno noter zakriti, da ljudje niti na tem, bom rekel, ne vidijo, kaj se v resnici dogaja. So bolj na površju, jih zanimajo bolj ali same maske, sama glasba in ne vidijo to celoto. Malo ste me spomnil na obred za te olimpijske igre, to so cele zgodbe in pač pravijo, da leta tam, mislim, 12 olimpijske igre v Londonu so napovedovale COVID-19. Tako. In to je bilo očitno skoraj, zdaj, ko gledamo nazaj. Pravi, gre tudi neke vrste za neko napovedovanje prihodnosti, kaj je načrtovanje, kaj se bo dogajalo. Tako. Veliko več je kot samo neka predstava. Seveda, vedno so te predstave na nek način pravijo, da sidrajo določeno zgodbo v kolektivno zavest ljudi. Se pravi, ljudje vidijo na zavestnem nivoju, se pravi, vidijo samo površino, naša podzavest pa razume vse te stvari. Vendar, ker mi nimamo na zavestni ravni tega znanja, ne razumemo, kaj vsebuje vse ta ritual. In običajno, ja, tudi ta olimpijski igre 2012, tam je bilo zelo dobro predstavljeno to dogajanje za COVID-19, se pravi, oni so že napovedali eno situacijo in ljudje so v bistvu zaradi tega programiranja podzavestnega lažje sprejeli ta scenarij, ki jim je bil že odnekod znan, niso pa vedeli točno zakaj. To ste omenil, to podzavestna sporočila, subliminalna sporočila. Tako, točno. Včasih še pri rock glasbi je bilo to, recimo o satanizmu in tako naprej so spošiljali subliminalna sporočila, ki so
pod pragom naše zaveste, kot se vi povedal. Ne? Zbravi, in v vseh teh ritualih je že to sporočilo uporabljeno, ne? Da ga lažje sprejmemo. Če se mi dva zdaj vrnemo na to Eurovizijo, mogoče bi samo s tem začel. Namreč ta predstavnica Irske je v tistem izrazito satanističnem nastopu izrekla tudi prekletstva na nas, pa je v začetku pesmi, v sredini izgovarjala uničenje in potem, da se to na nas nanaša, ne, recimo tisti, ki gledamo ali pa so gledali. In pa potem na koncu še izrekla neko smrtno prekletstvo, ki je baje v Harry Potterju bilo tudi, ki mu nihče ne ubeži, ampak edino, če se nekdo žrtvuje za tisto osebo, potem je lahko rešen. Da pa ima to prekletstvo neke še prejšnje zgodovinske, čarovniške, kakorkoli temelje, ki je bilo v tem filmu uporabljeno. In je ona nad nami izrekala, ne, prav kot neko prekletstvo. Kaj bi vi rekel na to? Ja, to bom rekel, kar se tiče v glasbeni industriji, ni nič novega. Ne? Zdaj vem, da je bila ena skupina, ki je tudi dosti te glasbe se ukvarjala s tem in jo je vrtela nazaj. Ne? In pri tem vrtenju nazaj je bilo čist, bom rekel, to sporočila, so bila čist neka druga. Ne? In je šlo to kot nek za ritual, ja, prekletstva. In tukaj je enako, ne? Vse, kar vsebuje ritual v teh nekih okultističnih vedenih pa znanjih, kar sem se jaz, bom rekel, bral knjige o tem, ker me je zanimal, je bilo, naprimer, če smo videli tukaj, je bilo iz sveč nared krog, kjer je bil ta pentagram noter, ne, kar govori o tem, da je to pripravljen prostor za ritual. Ne. V vsakem ritualu mi najprej pripravimo prostor, primeren za to. Ne. In ona je ta krog naredila in zdaj kot pentagram je tu postavila, bom rekel, kot en portal. Ne? Se pravi, portal med zemeljskim in nezemeljskim svetom. In tu v tej zgodbi je ona z tem ritualom priklicala na dan demona, ne? Iz globin podzemlja in potem z njim pleše in poleg tega je pa pač dala vso to prekletstvo nad vse, bom rekel, ljudi, Gledalce, ne? Otroke, ki so gledali, ne? Ona pač tako, ne? Tem svojem predstavi. Ker mi moramo videti, tukaj je, kako je bila zdaj ona predstavljena, kako je bil ta demon zgleda. Že tu je en tak strašljiv vides, ne? Kjer lahko, bom rekel, podzavest ne jemlje to kot nekaj lepega, ne? Ampak kot nekaj, kar je zelo namernega, tako bom rekel, ne? In se vzpostavi ta čustvo odzad in to nas pripenja, ker mi našo pozornost usmerjamo našo energijo. Zato so to, bom rekel, je to zelo stara stvar, ki jo uporabljajo. Naprimer, včasih so bili to amfiteatri rimski, kjer so žetovali ljudi pa gladiatorske igre, ne, kjer je bilo veliko krvi, veliko je bilo teh čustev, ne, ki se je zemali in to gre preplavlja ostale množice ljudi v to, bom rekel, negativno plat človeške narave, tak bom rekel. In tukaj, ko je veliko gledalcev, je veliko energije. Ne. Pravijo, da recimo glasbenik, ki nastopa, ima ne vem, veliko občinstvo, da že njihovo pozornost v njemu, bom rekel, da so merili na površini, ne, eno energijsko, bom rekel, elektromagnetno napetost, povzroča. Zato so mnogi tudi odvisni od tega. In zato imamo toliko glasbenikov, ki ko niso pred množicam, ko ne nastopajo in potem to manjka v življenju in potem poskušajo to nadomestiti preko droge, alkohola in tako naprej. Ne? Je ta zasvojenost ostaja. In tukaj je vse na tem, ta podlaga, globalni satanisti pa vse to razumejo in to skozi te rituale uporabljajo in manipulirajo. In tukaj je šlo za to. Zanimiva razlaga vaša. Torej, mi kristijani gledamo na svet
na svetno dogajanje, bi rekel, človeško svetno dogajanje, kot na boj med dobrim in zlim, med hudičem in Bogom. Tako. Zaenkrat mi še nismo v nebesih in ta boj se vrši na vseh področjih človekovega življenja in, bi rekel, Satan, po domače povedano, preprosto, želi zmagati v dušah ljudi, ne, in jih vtisniti svojo podobo, Bog se pa zopet na svoj način bori za nas, z recimo žrtvijo Jezusa Kristusa, ker je bilo rečeno tisto prekletstvo, tisto prekletstvo je lahko rešen samo tisti, kdo je pod žrtvijo, ne? No, mi smo vsi, recimo, kristjani pod žrtvijo Jezusa Kristusa. In gre za ta duhovni boj, ki bo imel pač svoj epilog. In na tem svetu imamo in izkušnjave in preizkušnje, potem kam nagnemo svoje srce. Tako nam je to lažje razumeti. Je pa to svet človeka oziroma ljudi, ki so pod sovražnikom, recimo, Bogu, ali Satan pomeni sovražnik, ali pa pod Božjo milost, recimo, pod Bogom, ne, recimo. Tako da zdaj to je taki širši pogled na to, kar ste vi zdaj tukaj tudi razložil. In zdaj midva greva, če dovolite, bi šla beverjansko na Eurovizijo, da se ta prestomeno glasbo, ki je že bila precej satanistična znana za nazaj tiste subliminalna sporočila in tako naprej. Večina teh ansamblov, celo najbolj znanih, je nekako v tem noter. Ampak sama Eurovizija pa je že začela prav s tem satanizmom že zelo zgodaj, ne? Recimo, kje bi, jaz se spomnim, recimo tisto neki Aleluja, pa so bili sami hudiči, ne vem, 2005-2006, ne, potem pa kasneje vse, ne, to se že zgodaj začelo. Zakaj ta satanizem na Euroviziji? Zaradi tega, ker hočejo to približati ljudem, da je to nekaj običajnega, da bojo lažje sprejeli, bom rekel, ta del, evo, satanistični, bom rekel, del, da je to nekaj običajnega. To zakrivajo in že od nekdaj zakrivajo v umetnost. Oni rečejo, to je umetniška točka in zdaj mi, ker pa mi ne želimo kritizirati umetnost, ki je zelo... Se ne spoznamo. Tako pa, zelo je individualna, ne, lepota je v očeh opazovalca, ne, pravijo, ne, kdo smo pa mi, da bi sodili, ampak jaz pravim, ne, kakšen občutek ti daje neki, ne, in seveda, oni so to dali pod zakril v umetnost. Vse je umetnost in zdaj kakršnokoli, bom rekel, lahko gre v ne vem kakje sprevrženosti, bo to normalno, ker je umetnost, ne. In to pa ne gre, bom rekel, ker s tem se usiljuje, sploh na mlade gledalce, da sprejmejo kot nekaj normalnega, ne. Pa ni tako obnašanje normalno in ne pripelje, bom rekel, nekoga v... Ni norma za nas. Tako, ne. Nam, bom rekel, ruši te temelje, ki jih imamo, bom rekel, ja, seveda, izročilo krščansko je zelo pri nas močno, sploh slovensko, ne, ali pa evropsko, bom rekel, in se potem to spodkopava na ta način, ne, s tem se spodkopava dobro sočutje, ne, ker na tem strani je materializem, najprej moji cilji, pa bom rekel, preko trupel do tega cilja. Me ne zanima, koliko bolečine jaz ram povzročam. Je ta individualnost. Medtem kot tukaj je pa ta skupnost pomembna, ne. Se pravi, družina, spoštljivi odnosi med nami, iskrenost, ne. In to je napad na to, ne. Torej, s katerimi leti bi vi rekli, da se je to že pojavilo? Mislim, da ste v vašem članku omenil Madono 2019, ki je izrazito, bi rekel, ritual, ne, tisto, kot neki cerkvi hodijo dol, pojejo, ne vem, tistem. Vsi nastopi teh velikih zvezd, še posebej Madone, so v bistvu rituali, ne, in običajno so to rituali vezani simbolično tudi na te poganske, bom rekel, izročilo, ki danes vidimo, da se zelo promovira obujanje poganstva, kot nekaj, bom rekel, obredi ali pa prepričanja staroseljcev, ki pa so tu zdaj, bom rekel, malo drugače tudi predstavljena.
In ljudje niti ne razumejo, kaj je v ozadju. Ne? Pač čaščenje nekih zemeljskih, bom rekel, sil, ki pa vedno zahtevajo za to plačilo. Ne? Ljudje so se odnegnaj obračali proti, bom rekel, tem silam, ki niso nujno tudi slabo namerne, ne? So bili v nekem sozvočju z njimi, se pravi z naravo pa to. Ampak, ko pa ti prečkaš neko, ne, sploh bom rekel, neka žrtovanja. Neke moralne norme. Tako, si pa ti v bistvu pravijo, ne, podpišeš pogodbo s hudičem, mm-hmm. kar so določeni glasbeniki v svojih intervjujih tudi predstavili. Zdaj, priznali, ja. Tako, 2019 je pač tu Madonna imela ta nastop, ne, ki je, bom rekel, odprla neka vrata, ampak jaz, tako bi rekel, ne bi vedel zdaj točno letnico, ampak mislim, da se je že dosti prej, ko so prihajale te skupine, ko so bile bolj, tudi te maske so že prej bile prisotne, ampak to se je počasi navajalo, ne? Ker če ti človeka prehitro, bom rekel, mu pokaže, s toga boš prestrašil, bo on takoj videl. Ko pa ti počas uvajaš, ne, je pa že malo tako navajen, mu pa potem ni to nič nekaj nenavadnega. No, zanimivo je to, ne, da recimo v mas medijih, ne, glavnih medijih, Bog nima prostora. Ne. Hudič pa ima, recimo, ne, dobesedno. Ne, in potem, ti v vašem članku omenjate, 2021 je zmagal ta El Diablo. Ne. Tako, ne. Pole, ali kaj Diablo je? Hudič. Je hudič. Ne. Tako. In on tam pleše in je, ne vem, moški ali ženska in ima okoli sebe ženske in čarovnice in poleg vsega tega pa gre tudi za neko spolno, kaj bi lahko rekli, neki svobodni seks ali kaj bi tako, rekli, spolnost, neko, ne, ki se potem promovira, se pravi vse vrste spolnosti. Ne. Tako. Ta El Diablo je prvo je bil čisto, bi rekel, vredo fant, vidim, tale pevec, kak se je že imenoval, ne, in je potem pač bil tam v nekem ženskem perilu in podobno. Ne. Ja. To je promoviranje, bom rekel, ravno to, ko sem prej govoril. Ne. Osnova našega, bom rekel, tudi življenja je družina. Ne. In s to promocijo, ker družina je pa tista, bom rekel, celica, ki se upira vsemu temu. Ne? Če smo mi močni, imamo lepe odnose med sabo, iskreni, smo zelo močni v tem ljubezni, pa to, ne? Ja, močni, ja. Te podpira, družina te podpira, družinski še. Živiš v družini, ne? Tako, ne? Ljubezen imaš zaščito, se, nekaj čem se zapre družina v eno enoto, ne? Tako, ne? In je potreba to porušiti. In na ta način se zdaj to promovira. Bom rekel, je to zdaj seks, spolnost brez ljubezni, ne? Brez spoštovanja, ne? Ker se je ta, bom rekel, ljubezen so demonizirali. Ne? Danes sem imel, ljubezen pa takoj pomislijo na spolnost. Ne? Spolnost je samo en izraz, ne? Kaj je pa tam, je večje pa ta spoštovanje drug druga, ne? In ta odnos med sebojni, spoštovanje, ne? Hvaležnost drug do drugega. In to se v bistvu na ta način ruši, ker se gre tudi, bom rekel, se cilja sploh na mlado občinstvo. Mladi so, bom rekel, sploh zaradi tega, ker je svet tak zelo, bom rekel, postal potrošniški, materialistični in so zmedeni. Ne? In v teh letih zmede, ker smo vsi se iskali, pa iščemo, zakaj se mi počutimo tak pa tak, ne? Tudi hormoni, vse skupaj, bom rekel, jim damo mi neko rešitev hitro. Ja. Ne grejo s soočanjem, z stisko, aha, poglabljanje, odkot to prihaja in podporo, bom rekel, skupnosti, ampak jih ujamejo, bom rekel, tudi aktivisti za promocijo iste spolnosti in tako naprej in reče, o, to sem jaz, ne? In se najdejo noter in zamenjajo običajno. Bom tudi v nadaljevanjih več tudi pisal o tem, kako, na kak način pristopajo k njim, kako jih potem otegnejo od družin. Najbolj pomembno je, da jih otegnejo od družin, da jih osamijo in potem, bom rekel, programirajo in se naredi veliko škode, s katero se potem oni soočajo s popravljanjem te škode, lahko celo življenje. Ne? In tu se ne predstavi to ozadje. In tukaj na Euroviziji je bilo to
točno lepo predstavljeno, cel ta obred, ne? Se pravi, če je bila ta irska predstavnica, je predstavila čarovnico, ne? Je ona s tem ritualom odprla nek portal, kjer lahko skozi njega vstopajo te demonske sile, bitja, entitete, kakorkoli. In potem je koga na koncu ona okronala? Ne? Okronala je zmagovalca, zmagovalca, ja. Predstavnika, bom rekel, LGBT skupnosti. Švicarskega zmagovalca. Tako, ne. Je okronala, ne. Tako, ne. In s čem ga je okronala, to je bil tudi posmeh, bom rekel, tudi Jezusu. Ne? Njega je ona okronala kot Jezusa z tem krono iz trnja. Trnjevo krono, ja. Tako, ne. In tu je bilo, ker nič ni na ključi. Ki pa imela rožičke, ne. Ne, ona, ja. A, tako, ne. Ljudje morajo vedeti, da pri teh velikih stvarih ni, nič stvari se ne zgodi naključno. Ne. Ona ga je mu kot prednje šel na odr, ga je okronala. Ne. A že? Ja, ja, ona ga je in je on pol to krono nesel na... ga je na koncu. Ko je zmago, ne, ko je on, ja, potem, tam, kjer čakajo vsi, ne, kdo bo zdaj zmagovalec, ko je bil objavljen kot zmagovalec, so se vsi veseli čestitali, ne, in ona ga je tu vmes mimo grede, mu je dala to kronco na glavo. Katere... Tebe on se tam hodil okoli s to krono. Tako, ne. Ki pa je bila v tem ritualu prekleta in tako naprej. Tako, tako. In posmeh. Vedno je, bom rekel, mnogi te obredi, pa rituali satanistični, vsebujejo direktno, bom rekel, posmeh Jezusu. No. Tak je, no, zanimivo, to, kar ste prej povedal, je Lucija, ki je bila ena izmed otrok v Fatimi in je imela tista sporočila, kakorkoli, je dejala, da bo zadnji ta duhovni boj se vršil na nivoju družine. Ne, ona je to napovedala tam 1900, ne vem, kjer je še živela, to je bilo menda tam pred 18. letom Fatima, pred 15, ali kdaj žela 14. leta, mislim. Potem pa je to napovedala nekje, da zadnji boj pismo, to pa je, ne vem, tam nekje po letu 50, je napovedala, da bo boj za družino. Ne. Zanimivo. Za družino, ne? To je podobno to, kar ste vi to tudi zdaj povedal. In če gledamo mi dva zdaj tole posameznike, kako so nastopali na tej Euroviziji, recimo pri tej zadnji Euroviziji, imamo te Špance, ki sta bila dva Španca, ki sta moška plesalca v steznikih, recimo, ne? Tako. In sta potem stresala zadnicami ali kakorkoli. To so bili Španci, ne? Kaj bi se še dalo tu povedati? Prav gre za promoviranje homoseksualnosti. Tako, nespodobnost je bilo, včasih je bilo to nespodobno. Danes pač spet to v svobodno izražanje vsakega posameznika. Ni problema s tem. Lahko ti počneš karkoli hočeš v, bom rekel, zavetju svojega doma. Ko so pa nekje otroci, ki pa se, seveda kako vzgajamo in otroke, z vzorom, ne? Ko pa se to počne na ulici in svobodno, lejte, še pred, ne vem, parimi desetletji je bilo, si bil ti lahko aretiran zaradi nespodobnega razkazovanja. To se menda še danes lahko. No, ampak ker pa ti daš to pod nek izraz LGBT-ja, je pa to vse normalno. Ne, ker mi gledamo te, ko imajo pohode, ne, parada ponosa. Tako, parada ponosa, ne. Zakaj potrebuješ to se na tak način zdaj razkazovati, ne? In je to vsiljevanje, ne? Ker oni igrajo tukaj... Mogoče se ne čutijo sprejete kot takšne, ne? Pa bi radi, recimo. Seveda. Pač je to, da so parada ponosa, tega najbolj ne razumem, ne. Bila je pa ena druga zanimiva parada ponosa, mislim, da v Ljubljani. Mlade družine z otroci, tudi ena parada ponosa. Ne. Evo, ne. Tudi so bili ponosni, ne. Seveda, ne, je tudi ta ponos. Zdaj, jaz, ker se ukvarjam tudi, bom rekel, z travmami ljudi, ne, veliko ljudi, bom rekel, je traumatiziranih, ne, in kaj takrat počnemo?
takrat mi želimo zbujati pozornost. Mi kričimo, ne, po pozornosti, da bi nas nekdo videl v tej bolečini. Mi jo niti sami ne razumemo. Ne. Mi hočemo samo... In zdaj, je to sprejemanje. Jaz ne obsojam nobenega, kakršnikoli ima izraz pa odnos do tega. Strogo pa postavljam meje, ko ti usiljuješ, ne, zaradi svojih stisk, želiš, da se mi kolektivno prilagotimo temu in spremenimo neke svoje navade. Ne. Tam to tist pa ni dobro. Ne. In tukaj zdaj za promoviranje tega, da je to normalno, rečemo, v Ameriki je že tako, da hodijo, bom rekel, te transvestiti, berejo, imajo branje knjige, bom rekel, urice z otroci. Ne. Ja, drag queens. Ja, tako, to so pri petletnikih, ne, in jim, bom rekel, predajajo nek pogled na svet, ki pa ni ravno najbolj. Mi smo imeli oddajo o tem, ampak o Združeni narodi so dali načrt za spolno vzgojo oziroma seksualizacijo, zgodno seksualizacijo otrok. Združeni narodi je potem Evropa to prevzela in za Evropo, Evropska skupnost je prevzela in je načrt detaljno izdelan. Pač pravim, ker smo že imeli oddajo, da gre za seksualizacijo že vrtcih otrok, da bi naj imeli, tak v Nemčiji ima zdaj že nekatere vrtce s sobami, kjer se raziskuje drugo telo pa in tako, tako naprej. Ne. Samo zanimivo, da je ta seksualnost gre z Eurovizijo tudi tako močno. Ne. Torej, poleg rekel, ritualov ne, gre še ta, ta seksualnost. Ne. Vidimo, da želi vplivati na nas, ne, ali bežemo na otroke. Seveda, ne, vidimo, da je politično, ne, kam gre v to smer, ne, sprejemanje tega, kar je bilo čas nepredstavljivo. Ne. Otroke pri teh letih bom rekel, seksualizirati, ne? A ni otrok normalno po naravni poti bo sam odkrivo pa sam postavljal vprašanje. Ne? To je svoboda. Ne pa, da ga mi usmerjamo. Ja, ne? To je programiranje. Ne? No, zraven, bom rekel, je politika in potem mediji, masovni in sploh ena taka prireditev, kot je Eurovizija, ker je usmerjenost ta pozornost na ljudi, ki pa to sprejemajo v primeri zaradi tega, ker vidijo to kot umetnost. Ne? Kaj pa v zadi, je pa počasi nastavljene neke družbene norme. Potem imamo to predstavo Britanca pa Finca, ne? Seveda. Kaj je tam šlo? Tam je šlo spet za, bom rekel, homoseksualnost in v bistvu ta grob seks na nekem, ne vem, javnem stranišču, ne, ker to je spet promoviranje. Zdaj, če bi se vrnil nazaj, povezan v zgodovino, so to bile, rečemo, se imenovalo Saturnalije, ne, ker so oni, bom rekel, v Rimu... To je bilo tam sprejemljivo v Rimu. Tako, to je bilo enkrat na leto, se je zgodilo, kjer je bilo dovoljeno vse, tako, ne. Maske so se dale na glavo, da se na obraz, da se nismo med prepoznali, potem so se višji sloji lahko znižili. Ni bilo zavor. Tako, tam so si dali duška, ne. Zdaj se pa v bistvu vse spreminja v to v neko non-stop, bom rekel, tega, ne. Ker, se pravim, v bistvu je to ljubezen, se tepta, ne. Odnos ni med seks. Dvema, ni samo seks, spolnost, ne. Ja. Tu se pa da tu ena velika, da je pa to največ, kar je pomembno, ne. Ja, tu ste, mislim, da ste vi sam zapisal v vašem članku, da je šlo tudi za neko skupinsko spolnost, ne, pri tem jih je več bilo tam, ne. Torej, sedaj smo ugotovila neko ritualnost, oziroma celo demonskost, lahko rečemo, in smo ugotovila neko spolno, recimo, uzde ali razuzdanost, kakorkoli, ta dva sporočila smo zaenkrat dobili. Ne? Ker ta je najmočnejša, moramo vedeti, je ustvarjalna sila. Ustvarjalna sila, kar ustvarja življenje, je spolna sila. Je zelo močna. In ko z njo lahko zelo manipuliraš človeka. Ne? Tu smo pozabila potem, ker se malo sledimo v vašem članku, sem jaz pozabil to, ne vem katerega leta, tale Conchita Wurst, ne, ki je pač tako neko
umetniško ime se je izbrala ta ženska oziroma moški z brado, ki je tako znan bil in on je tam na neko vlogo. Kaj je on tam delal pravzaprav na letošnji Euroviziji? Nekaj je nekaj predstavljal, ne? Ja, on je spet... Neko pesem Abba je zapeval. Kaj? Tako, ne. Oni so zdaj Abba, ki so bili skupina, ki so zmagali v preteklosti, ne, zelo priljubljena. Ker je to bila švedska skupina, tako, na švedskem, to, v Malmo je bilo to. Ne? Tako, in oni so hoteli se spomniti na to. In so njega povabili. In so njega povabili, ne, kar je bilo v bistvu noben od teh članov Abbe, ne, ni hotel pristati na kaj takega, ker oni so bili zelo oddaljeni od vsega tega dogajanja, da njihova naša glasba in vse skupaj. In si niso niti prvošli, jim je bilo to, da bi oni prišli na eno tako prireditev pet. Ne. Zato so pa, ker pa se niso mogli izognati njim, ker so toliko zaznamovali, bom rekel, tudi glasbo tistega časa, ne, pa kot zmagovalci na Švedskem, so pa povabili njega. Ne. In je bilo spet eno... Neka mešanica. Tega. Neka ta, se pravi, tudi želijo to, da mi ne bi... imeli spolne identitete, spravo, da se vse identitete družinske, recimo tako, nacionalne, ker nekateri so samo z LGBT, se pravi, vse identitete je treba porušiti, ne? Tako. In potem tako verjetno zgraditi novega človeka, ali kaj ne vem, kako bodo se porušili, ali kako bo. Se pravi, gre tudi za to, da mi nimamo, da nismo ne, boški, ne moški, ne ženska. Ne? Tako. To je spet naslednja stvar, pravzaprav, tako, da so bili mnogi od teh nebinarne osebe ali tako, travestiti tako, ali kakorkoli. Presenečen sem bil, ko sem dobil informacijo o tem hrvaškem zmagovalcu, mislim, ki je imel, ne vem, drugo mesto ali kjer mesto, da je on tudi nebinarna oseba, če tudi v naših krogih crkvenih so ga hvalili, kako on bere sveto pismo in tako naprej. Jaz sem takrat postal malo skeptičen, ko je ta lazanja, baby lazanja, aha, ne, aha, to je lahko ta pedofilski jezik tudi. Ne. Vi poznate to, te pizza gate in te seveda, stvari. Tako. Se pravi, vsa ta pedofilska skrita govorica, ne, tako, piščanec tako, in tako naprej. Ne. Tako, in tako. Pa lazanja, baby, mislim, kaj pa je tu, je zdaj pa on tako svetim pismom, zdaj sem pa videl, da je on tudi ala nebinarna oseba. Zdaj pravzaprav smo imeli sploh katerega, ki je imel normalnega spola na tem nastopajočem. Težko bi ga najdel, ne? Ga še res ne najdeš. Ne? Če je bilo včasih, bom rekel, začel se, da je bil izjema, ne? Da je bilo kaka izjema, je pa danes to že v bistvu pravilo. Ne? In potem vidiš v celoti, kako je vse dobro zrežirano, tudi to finale, ne? Da se je tako zgodilo, se pravi, da je ona na koncu njega ukronala, je bilo vse to dogovorjeno. Ne? Res se sledi nekmu scenariju. Ne? In ona je potem pristala na šestem mestu, ne? In je to nekako do treh šest se vi potem tako, prišel, zdaj, če se prav spomnim, šesto mesto, v glavnem bile so pol tri šestke. Ne? Tri šestke. Ker to je pač spet njihov. Zanjo ravno vredov. Ne? Tako, tako. Ne? Zelo veliko oni uporabljajo ta simbolični jezik med seboj. Pa, če gremo na našo predstavnico, Rajiven, ne? Tako, tako. Kaj bi vi o tem mogel povedati? Ja, tu me je zelo, bom rekel, ta nastop njen me je zelo spomnil na, bom rekel, čarovniški ritual, ker sem prej govoril, da ljudje ne razume ravno te tudi poganske obrede. Seveda so bile nekoč, ki se zdaj vse v isti koš meče, ne, so bile ženske, pri nas so jih poimenovali, bom rekel, babe, kar je dan slabšalni izraz, pa ni pravilno, ne, in vehe, ki so bili, bom rekel, starejše ženske modreci, ne, ki so imeli seznanje v zeliščarstvo, pa vse to. Ob tem so pa ljudje, vse so bile pa ženske, ki se pokvarjali s poganskimi obredi, ne, ki pa niso bili glih najbolj, bom rekel, dobro namerne. Ne? No in ta njen nastop me je spominjal na ta del, ne? Tega čarovniškega dela, ki je, ker tu smo videli spet ples golih teles, ne? Običajno so čarovnice to plesale ob, ne, polni luni in meseči. Torej nekaj podobnega je to bilo. Tako, ne? Gola telesa, na koncu so se vedno te obredi končale v nekih orgijah, bom rekel, v skupinskem seksu, spolnosti, tako, spolnosti.
In me je ravno na to spomnila. Vse on, tako zgleda, ne? Zgleda, neki polni luni, da plešejo tam na pol temi, ne? Tako, drug, okolj najprej okolj ja, nje, drug ja, ja. Čez drugega malo, ne? Uh-huh. Vse to je, bom rekel, ukazal na to. Zdaj, tudi naslov je Veronika, ne? Veronika Deseniška, ki je bila Veronika pač Deseniška. Prva čarovnica, oziroma prva obsojena tu. Zdaj, ne bi se spuščal, a je to bilo pri njej karkoli res, ker vemo, da so bile... Verjetno, Veronika, zakaj bi bilo? Ne? Ampak, če je šlo za čarovništvo in Veronika, to je to. Je povezava definitivno. 100%. Hotel sem reči, kaj se je z Veroniko Desniško v resnici dogaja. Tisto, ne? Aha, ja. Ampak tu je pa šlo ta del, čarovništvo. Ne? No, včasih je reklo, da ja, pa kaj je čarov, pa kaj je, to je srednji vek in tako naprej. Mm-hmm. Pri nas v Sloveniji imamo v tem trenutku tri organizacije, aha, pod verske organizacije, prijavljene kot verske organizacije, so pa, tako pač preprosto, če rečem, satanistične, oziroma so v tej smeri, ne, pač ja. Ne bom povedal katere in kako je to, ampak so, imajo te svoje zgodovine. Ne. Tako da so danes še takšni ljudje, bi rekel, ne. Če bi zdaj obsojali Veroniko Deseniško in da kako, kaj ste se šli, ne, ti si Veronika, jaz sem, vsi smo zdaj čarovniki, ne, naenkrat. Tako, tako. Češ pa smo vsi nedolžni, ampak za vprašanje, mislim, to dejstvo je, da, da te stvari so, ne, to. Obstajajo in zdaj to, kar se je, bom rekel, ta neka elita, ki je v ozadju ves čas uporabljala, ker to so razumevanja, kako ta, bom rekel, resničnost deluje, ne, so oni to vedno manipulirali za svoje namene. Danes pa zdaj to vstopa v javno življenje že počasi, evo, ne, na počasi že nekaj časa. To pa mislim, da vsak še slep je videl, kaj se zdaj seveda tam dogaja. Ne? Mislim, da tam venem, oprostite, ja, mislim, da tam venem semifinalu, a kaj nekdo bil, je imel take metrske rogove, je imel, in je bil bafomet, ne, se pravi, ta dvospolnik s prsi in tako, ne vem, ne vem, za koga je nastopal, v glavnem videl sem to sliko, ne, res izrazito, slep to vidi, ne, da je nekaj tu. Tako, ne, in tu probajo, potem filozofsko poskušajo to zdaj kot pozitivno, pa kot negativno, da mi rabimo oboje, ne, in zato pol grejo pa seveda, to... neka filozofija od zadaj, ja. Seveda, ne, vedno v to zakrijejo in počasi, ko ti si, kot prideš v neko organizacijo, te potem počasi, bom rekel, ti odpirajo te stvari, zakaj se po resnici gre, ampak takrat si že ti v to miselnost ujet, ne, tudi tvoja določena dejanja, katere se ti mogoče sramuješ, ne, in tudi ta sram, vedno višji gre, ki se in si pa vedno bolj ujet in ne moreš ven iz tega kroga. Omenil ste za ta, ne, za brisanje spolov, ja, ker na koncu je v bistvu namen transhumanizem, ne, zato je treba spole zbrisati. Ja, transhumanizem, se pravi, ni več človek, ampak je nekaj več, ali kako, ali kaj bi naj to bilo, transhumanizem, ja. Neki, recimo, mi, kristjani, bi naj bili, če izvršujemo Božjo voljo in smo povezavi z Bogom, smo Božji otroci, ne, posvedeno. Nekaj več, kakor samo ljudje. Ne. Tu gre pa za neki, tudi nekaj več, kot samo ljudje, ali kako, seveda. Tem transhumanizmu. Tako, tu pa v čem je bistvo transhumanizmu? Transhumanizmu je pa, da ti greš nad to človeškim obstojem, se pravi, ampak večji del je tu povezava s tehnologijo, kjer ti dvigneš neke svoje sposobnosti kot človeškega bitja nad temi sposobnosti, se pravi v kombinaciji z tehnologijo. In pa tudi nimaš te identitete, ali kaj, to je tudi kaj trans... Ja, ni več pomembno, ker ti ne potrebuješ več, bom rekel, klasičnega rojevanja, ampak imaš vse, bom rekel, lahko preko kloniranja, genske, bom rekel, tehnologije, se razmnožuješ. Ne? Neki novi človek. Tako. S tehnologijo povezano. Kako. Tako, nisi več... In pa nima tiste identitete stare več. Kako, tako, ne? Tu pravijo, ne, nisi več omejen. Z temi, tako, ne? Ja, omejen, ja. Tako, ne? Stara beseda, ne? Ja, tako, ja, tako, ne? Stara beseda še od Adama in Eve, ne? Tako, tako. Tam, ja. No, ona, tale, ki je pač izrazito bila tako obredna, recimo, če malo nežno povem, predstavnica
Irske je potem na koncu, mislim, da je potem ona nekje izjavila, nekaj sem videl, da bi vsi zapustili religije in da bi se vsi pridružili čarovništvu. Ne? Uh-huh. In je potem dala tisti neki napis, najem na koncu že, kaj že Crown de Devič. Ja, pravi, tako. Okronajte čarovnico. Ne? Tako. Okronajte čarovnico. Pravi, ja. Zanimivo tudi Veronika Deseniška oziroma naša Veronika, pa to neke čarovnice. Ne? So, seveda. To je prirejanje, bom rekel, naracije, ne? Se pravi zgodbe, ne? Kjer potem vključiš tudi, bom rekel, so v teh vseh svojih, kaj naj rečem, poskusih, ne? Kako diskreditirati, pa to, ne? Uporabljajo ljudi in pol prirejajo jih za svoje, da sebe promovirajo preko njih neko to svojo agendo. Ne? In tu je, agenda je, se pravi na koncu, bom rekel, želijo, da se pridejo vse religije skupaj, si podajo roko, ampak se stopijo v eno skupno religijo, ki bi bila, ne vem, pod Združenim narodim, ne, zato Združenim narodi, bi bilo to v bistvu... V zadnje bo neka filozofija še tako. Verjetno, ne, da zlo in dobro je isto, to eno in isto, včasih je zlo, včasih je dobro, tega pravzaprav ni verjetno. Ne. Tako. In potem se govori o tem antikristu, ki bi naj prišel edini vladar nad svetom po velikem tretji svetovni vojni, kaosu, tako, ne vem, cepljenih epidemijah, zmanjšanju prebivalstva. Tako. Da bi to naj bilo neke vrste, da je druga religija tudi sprejemljiva, ali kako, tako vi mislite? Ja, da se... Da je to sprejemljivo. Tako, ne, in zdaj temelj je, ne, tu prejo antikrist kot v obliki Luciferja, že tukaj ljudje se zelo zapletajo noter, ker Lucifer pomeni nosilec luči, ne. Nekaj pozitivne. Tako, ja. Ne, in rečejo, ne, Lucifer je v redu, ne. Ampak ne, kakšna luč, ne, bom rekel, včasih se tema obleče v svetlobo, da bi nekoga zavajala, manipulirala, ne, se pravi, da da nekaj na zven, nekaj, kar je lepega, ki ljudje pritegneš, ne, v resnici imaš pa ta svoj namen nek drugačen, ki pa ni dobro namern. In tu je zdaj Lucifer kot nosilec luči, je uporabljen za to, ne, njihov izraz, bom rekel, tudi kipi, kjerkoli je ta bakla prisotna, se kaže ta luč, ne, ki se nosi, ki se razsvetljuje ljudi. So imeli nacisti to baklo, ne? Seveda. Fakl, ne? Tako. Ja, pa tudi pri nas v Jugoslaviji smo nosili baklo, ne? To tako, pravi, tako. Pa v Ameriki imamo baklo v New Yorku, ne? Evo, se to pravi, to bi nekako... To gre skozi... Mogoče zavestno, nezavestno, tako. Gre nekako skupaj, ali kako? Tako. To je vse ta tradicija, ne, to rečemo Prometej, ki je ukradil baklo. Prometej, ja. Bogom. Z Grške. Tako. Oni zelo imajo na te mitologiji ta simbolizem, no. In zdaj ljudje, ki nimajo neke klasične izobrazbe, ki ne poznajo to zgodovino, mitologijo, to spregledajo, ne. Te rituali so pa točno in ti točno lahko prepoznaš potem te like noter v teh zgodbah. Zdaj tale zmagovalec, ne, je bil, kako je že, Nemo, ali kako je bilo ja, nemo, ja, tako. On je bil oblečen v neke roza perje, tako, kakorkoli ja. In v krilo. Kaj je njegovo sporočilo pravzaprav bilo? Kaj on pravi, da je nebinarna oseba? Kaj za naj bi to pomenilo? On pravi, da je tukaj ne, ravno dobo to moč, da se je osvobodil, ne, da je to, kar je. In zdaj, ja, bi oblečen v krilo, se pravi moški, ki nosi krilo, ne, se pravi, tu ni več pomembno obleka, spet zakrivanje te spolov, ne, ki so, bom rekel, ne moreš... Je pa meni, da imamo v Evropi zdaj 47 spolov, že, no, ne? Vse to, ja. Tak. Mislim, da že zdaj že dodajajo, ja. Ne moreš več slediti, ja, koliko je tega. Ne več samo dva, ne? Tako, ne? In, ampak vse tako sem rekel. Ljudje imajo neke svoje stiske, katerim hočejo instantne rešitve, ne? Zdaj tukaj se je pa tudi zelo industrija odprla za spremembo spolov, se pravi medicinsko. Tako, ja. Kar je pa nepopravljivo, ne? Že jemljajo otroci, nekje sem tudi zasledil. Hormone. Tako, hormone in to že zelo zgodi. Ne? In sem poslušal, bom rekel, zgodbe otrok in potem najstnikov,
ki so potem so rekli, nikoli nismo imeli te možnosti podpore, ne, psihologa, ja. Da bi z njim šel kar skozi to. Takoj tablete. Takoj, kar tablete, takoj spremembe spola in veliko je potem samomorov, ker ne morijo nazaj, ne, ker je nepopravljivo. To je znano, ja, nekaj, tako, nekaj teh primerov. Ne. Ja. Oni pa promovirajo samo zgodbe v uspehu, ne, kar pa ni tak. Jaz sem tu zelo videl, da je zelo velik travme, pa bom rekel lahko tudi spolne, ravno spolne zlorabe, kjer potem zabriše to neko naravno identiteto, identiteto ne, ker ti se potem... Sprememba. Ja? Duša je, sem rekel, notranje človeka je nekaj zelo mehkega, ne? Zelo, zelo mehkega, vse zelo. Te travme in tako, če nimaš neke, neke orientacije, duhovne, srčne, podpore, ljubezni, tako. Nekega uvida, pač se izgubiš. Ne? In zdaj nič ni čudno, da je v današnjem svetu, da so mladi precej izgubljeni, jer s tem zanimivo to, vsi si delajo tatuje ali, ali te, kako se že reče, to, ja, tetovaže, ja, ne? Ampak vse so več ali manj demonske. Ne? Ni več nekih ljubezenskih tetovaž, ne vem, Ana in Lojzek, ne vem, kaj je srček in tako, tega ni, tako, ne? Ne? Ne, neke demonske tetovaže, nobene pa ni neke božje tetovaže, ne? Seveda, ne? To pa redko, da je vse neke narobe obrjeno in tako. Ja. No, se mi zdi, da res prihajamo na tisto, kar pravi svetopismo, tudi na duhovni boj med, med Bogom in nasprotnikom, ne? Definitivno in najprej je ta v nas samih, ne? Se pravi, mi smo več čas v boju, več čas prihajajo, bom rekel, neki izzivi, ne, v življenju ali v, v družini, v našimi odnosi in seveda potem v, v okolju. Ne. In zdaj to okolje, je, to ni naključje, ne. To bi jaz rad sporočil ljudem, da mi imamo kar zelo premetenega sovražnika, ki noč in dan dela. Koliko pa mi delamo na sebi, ozaveščamo, a je naša pot, pot v ljubezen, v sprejemanje, v iskrenost, v hvaležnost, ne? A smo mi tudi delamo na tem, da se jačamo, ne? Ker okolje pritiska in vstopa in odira, evo, skozi medije v naše družine, ker otroke zmede in jih, bom rekel, tudi odtegne. Zdaj, se pravim, vse je ena izkušnja, mi tudi rastemo pri, pri vseh teh, ampak zakaj ne bi podprli otroke, ne? Najmlajše bom rekel, da, da se vejo, s čim se bojo soočali v, v tem svetu. Ja, zdaj je to zelo težko, ne, ker vemo, da šola ni ravno pod tem vplivom, katerem se mi dva zdaj pogovarjamo. Potem zakonodaja ni pod tem vplivom, temu sledim, recimo, ti bodo otroka lahko vzeli, če bo nekdo mu rekel, da bi naj spremenil spol, pa da se tako boljše počuti, da bo hotel, pa ti kot starš ne boš to, to pristajal, naj pač pride, koliko otrok pameti, naj bo star 22 let, recimo, ne? Potem pa bo že približno vse vedel, ker tak smo vsi več ali manj malo nori na tem svetu, ne? Redko kdo je še koliko toliko trezen. Tako. No, in potem naj vse vidi, ne, in ti, ki ti lahko bodo vzeli otroka, zvrbi. Potem mediji niso na tej strani, ne, kot smo rekla zdaj dejansko mediji. Gledali smo na televiziji, ne, mediji niso na tej strani. Javno mnenje ni na tej strani, sploh pa ne na strani Boga, ne. Tako. Tako da je situacija, tako gledano, precej izgubljena za, za, če gledaš to tako po človeško, ki ima večjo moč, in kaj, kaj se bo verjetno bolj zgodilo. Ne? Široko gledano, definitivno. Ne? Bom rekel, da, da je večji del ljudi pač slepo sledi. Ne? Trendom in tako naprej. Da manjši del se pa ozavešča. Večjo, ko se tu, bom rekel, tema ustvarja, ne? Bolje jasna tu na tej strani svetloba. Ne? Ampak je pa, bom rekel, ja, v manjšini, bom rekel, zato ker je moč medijev res ogromna. Ne? Ja, mi pač smo katoliški mediji, verjamemo dobroti Jezusa Kristusa in želimo oznanjati njegovo oznanilo. Pri tem je včasih potrebno, da bi rekel, te resnice, ki jih vi poznate, da ljudem tudi nekako povemo, da se oni tudi lahko orientirajo
In je to neke vrste naše dobro delo, ne, kot neko duhovna dela usmiljene, ne, da približno vedo, kaj in kako. Za nas pa recimo dejansko kristjane velja, da bodimo čim bolj z Bogom povezani, čim manj greha, da smo čim bolj tudi zbrani in potem gremo pač počasi naprej. Gospod Miha, za zaključno besedo, kaj bi vi nekako zaokrožil zdaj z tem dogodkom, recimo Eurovizije 24, z tem, kar smo govorila, kako bi vi to pa tudi glede, vse smo že več ali manj veliko povedali, ampak neko zadnjo, zadnjo besedo. Bom rekel tudi v težkih časih, da naj ljudje ne zgubijo upanje v dobro, seveda, da naj stremijo k spoznavanju samega sebe. Kaj je tisto, kar mi daje upanje in kar me krepi? To so, bom rekel, naše te vrednote, spoštovanje, ljubezen, hvaležnost, poštenost in tak naprej. Da naj ustrajajo v tem, kljub temu, kar se v okolju dogaja, naj sledijo in se trudijo za dobre medsebojne odnose, se pravi močne družine, podporo, razumevanje, odpuščanje, vse to, kar je vam zelo znano, da naj s tem nadaljujejo naprej. Kaj bo pa svet kot neko skupno presečišče se zgodil, je pač zaupanje v Boga, kogarkoli, bom rekel, ali je to v stvarstvu, v obstoji, karkoli imajo, kar jih, bom rekel, spodbuja. Naše je, da se trudimo po najboljših močeh. In to je dovolj. Poskušamo ljudi in dogodke ne obsojati, lahko jih delimo, si jih pojasnjujemo, ampak na koncu mora biti vedno, bom rekel, en pečat ljubezni. Ne? Točno, mi rečemo, vsi se trudimo po najboljših močeh, v redu, jaz ne rabim tam sodelovati zraven, ne? Bom postavil meje, se bom izrazil, obsojam pa ne. Ker pomembno je, ker bom rekel, če obsojamo, potem mi pademo v nekem tem svoji zavesti in se ukvarjamo samo z obtaževanjem in tako naprej. Tega je dovolj v svetu, tega ne rabimo, mi stremimo k resnici in evo, tako. Opolnomočenje drug druga. Tako. Gospod Miha, hvala lepa. Spoštovani in dragi gledalci, če povežem misel gospoda Miha in našo pot, vsekakor tudi na naši krščanski poti, moramo biti iskreni tudi do samega sebe in v svoji notranjosti, v srcu iskati Boga in njegovo luč in njegovo ljubezen. Hvala lepa za pozornost in vse dobro vam želimo s gospodom Mihom. Nasvidenje.